Neskončno dolg je drevored jeseni, vsak list skriva majhen zemljevid sveta. Korak pogreznjen v prhki je kopreni, želesteči plasti zemlje in neba. Požeruh. Ko je sesalnik posesal še zadnjo smet, ko je hkrati s tepihom požrl še parket, ko je hkrati z lestencem pogoltnil še strop, ko je hkrati s stenami pohlastal še okna in vrata, ko je izginilo prav vse in so ostala sama, me je žalostno pogledal z lačnimi očmi. Zasmilil se mi je, zato sem mu ponudil čokolado. Veselo je zazeval in hkrati z njo pohrustal še mene. Tako zdaj tukaj, v svoji sobi, ki ni moja soba, ampak sesalnikov trebuh, končujem to pesem in jem čokolado. Tistega konca tedna na planini Dolinškovi še dolgo niso pozabili. Prav nikoli pa ga ne bosta pozabila Liska in mali mestni avtomobilček. Še vedno se najmanj enkrat mesečno naskrivaj obiščeta. Kakšno noč privijuga na planino on, spet drugo pa odpeketa v dolino ona. In tudi novih jezikov nista pozabila. Še več, avtomobilček se je naučil tako dobro mukati, da se zdi, kot da bi bil skoten v hlevu. Pa tudi Liska že nekaj časa tako brezhibno hupa, kot da bi bila izdelana v tovarni avtomobilov. Kako presenečen je bil oni dan policaj, ko je sredi najgostejše prometne gneče piskanje njegove piščalke nenadoma priglasilo kravje mukanje. Nujno moram k ušesnemu zdravniku, od neprestanega piskanja je moj sluh že čisto fuč, je pomislil. In kako ves iz sebe je bil šele stari pastir, ko je na strmem planinskem travniku kar naenkrat zaslišal avtomobilsko hupanje. Vprašal se je, kaj pa, če je bilo kislo mleko, ki sem ga pojedel za zajtrk, preveč kislo in so se mi možgani že malo skisali? Ne, s policajevimi ušesi ni bilo nič narobe. Pa tudi kislo mleko ni še nikomur skisalo možganov. Kriva je ljubezen, kajti če je prava, sega od najglobje doline do najvišje planine in zna spregovoriti v vseh jezikih tega sveta.